Prišel si daleč. Ja, ja probam bom. Veš kaj, zdaj če bi še eno zavaj prišel, bi zidem bom prišli, ne? Hodla smo ven, pa je ostal. Pa pa daj? Študirava. Čakam, kolega. Samo, mogoče če bi provali, da dva od zadaj potisnete. Odnesko avta ti. Čist počasi idi, ja. To pa tablice sta dol vzela? Ja. Ne, prvo je id... Desto, daj kole. Kontra, kontra. Ja. Zabo. Hvala lepa. Ja, veš da. Hvala lepa. Hvala lepa. Fajn bote. Rešno je. Čakaj! Čakaj!
Pognilo me je dol pa... Malo, ja sam tako gledam, pa se neka menio, gledam, pa mi je ovo. What? Nigga! Samo veš kaj, mi gremo zdaj peko.